Metodologija je razkrita na spletni strani Banke Slovenije. To so modeli, za katere vi potrebujete podatke. Podatki so pa individualni podatki o vsakem izmed nas, o vsakem podjetju. Če želite, da se razkrije tudi to, potem kršimo zakon o bančništvu. In tu zame srž problema, ki ga nekdo mora rešiti. Vendar, centralna banka mora spoštovati zakon o bančništvu in mora skrbeti za zaupnost podatkov, individualnih podatkov. Ne vem, kako bomo to rešili. Torej, vi ne želite razkriti tega na podlagi, na katerih podatkih je bila ta metodologija uporabljena. Ker razkrivajo tudi posamezne stranke, primere konkretne in zato tega ne... Poglejte, zaradi tega je centralna banka po zakonu neodvisna institucija, ravno zaradi zaupanja, ki ga regulator mora imeti pri tem, ko upravlja nadzor bančnega poslovanja. In ne razumem zahtev oziroma seveda se zdaj pojavlja dvom v naše delo, ki je lahko vedno in povsem legitimen. Vendar v tem primeru enostavno moramo stati za zakonodajo, ki od nas zahteva, da določenih podatkov ne razkrijemo in da upravljamo svoje delo odgovorno in kredibilno. Torej,